Drage gledalke, spoštovani gledalci, ponovno pozdravljeni z olimpijskih iger, kjer sta na vrsti zadnja slovenska nastopa. Najprej nastop v polfinalu ritmične gimnastike in nato finale tekvondoja. Najprej držimo pesti za Janija Fabjanija. Poglejmo, kaj pravijo. Sočasna in skoraj soglasna odločitev sodnikov. Iskrene čestitke. Že selimo na prizorišče finala v tekvandoju. Mrak z neverjetnim in nevarnim uhogerijem. Ja, neverjetno napeta borba. Ali je to šut v uke? Prenos omogoča Nori Napoli.